stvar, ki vas na začetku najbolj bega. Vi imate vsebine, veste, kaj bi, vse vam je jasen, ni vam pa jasno, kako priti do števila uporabnikov. To je recimo so uporabniki moje spletne strani, družbena omrežja. Prva stvar, potencijal, vaši uporabniki so vaši zaposleni. Če so pripadni firmi, mislim, da jim ne bo težava tudi oni postati uporabniki vaše blagovne znamke na Facebooku. Če so še toliko prijazni, če jih znate animirati, naj oni postanejo ambasadori in prosijo še svoje prijatelje, naj postanejo feni vaše blagovne znamke. Spomnimo se iz prvega dela predavanja, ko je bil Obi. Obi ima 150 fenov. To je zelo malo, sploh za tako gigantsko firmo, kot so oni. Če bi aktivirali vse slovenske zaposlene in oni aktivirali vse svoje prijatelje, pod Jurja zagotovo ne bi prišli. Torej, vaši zaposleni so prvi ambasadori. Zelo dobrodošlo je, da oni tudi sodelujejo s svojimi zasebnimi profili, seveda, če jim je to moralno ok. Vedno je, tudi če ko dobite bazo uporabnikov, jih je treba potem animirati, to je drugi korak. Vi imate bazo, ampak zdaj noben nič ne dela, ne? Šment. Tudi vi objavljate odlične vsebine, noben ne komentira. Ljudje smo navajeni tako, da nihče noče biti prvi. In naj bodo prvi vaši zaposleni. Debata, v katerih bo tekla beseda nekoliko kasneje, preko nagradnih iger in viralnih aplikacij je druga točka, kjer lahko dobite ogromno bazo fanov. Nagradne igre imajo svoje prednosti in slabosti, prav tako viralne aplikacije. Kasneje si jih lotim bolj podrobno. Oglasi na Facebooku. Facebook ima konec koncev, na desni strani ste ugotovili stolpec, kjer vi lahko oglašujete karkoli si želite, s tem, da Facebook vsak oglas menda pregleda. Ne rabite konec koncev oblikovalca. Mislim, da je sicer zelo majhna slikca, okoli 100 pikslov krat nekaj, ali pa ni več kot 200 pikslov širine. In sami napišete tekst, ki je tudi omejen na ne vem koliko, kdo ve, približno 200 znakov ali pa še to ne. Ja, mečken vam kreativa trpi, po drugi strani se morate pa bolj potruditi. No. Prednost oglasov je, da so še zmer relativno poceni, običajno so to oglasi na klik. Jaz sem našel recimo enega konkurenta, ki se ukvarja s podobno funkcijo kot jaz in pridno klikam na njega, zato vem, da bo prej oglas ginil. Priznam, grešim. Lahko pa plačujete na prikaze. Ne? Ampak ne vem, meni se za enkrat dosti bolj obneslo kliki, ker ima človek še vedno občutek, da saj nekaj se je zgodil. Ne? To je tako, ko daš jumbote, pa ne veš, jih je kdo videl ali jih ni. Tle se saj plačujejo interakcije. Oglas lahko neprestano menjate tekom kampanje. Zamenjate tekst, slikco, vidite neprestano, koliko ljudi je kliknilo, koliko je bilo ogledov, koliko je bilo interakcij. Odlična statistika je, neprestano, lahko prekinete, pred kratkim plačujete sicer z kreditno kartico, ampak pred kratkim so začeli celo račune pošiljati na dom za firmo, tako da lahko spravite še davčni podnos. Pa lahko vidiš pa, kdo vse si ogledal to? Lahko vidiš število, ne. Uporabnika pa v bistvu, če bi uspešen, ga pa vidiš pri sebi v bazi, ne. Dosedanje načine uporabite komuniciranja, če imate veliko mailing listo, če imate kakšno drugo bazo vaših klientov, če imate newsletter, če imate časopis, če imate karkoli, če ste poenostavili URL naslov, je to šala mala nekam zapisati. Ampak to ni dovolj. O tem malo kasnej, če boste samo posod pisali, boste razočarani nad defektom. Običajno ga ni. Dodajte vaše linke na koncu vsazga maila, na vaše tiskovine. Vse veste, od viška glava ne boli, ampak spet bomo prišli do te točke, če boste samo navajali v dobri stari šoli sell, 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 se bo zgodilo, da bo prodanega bolj malo. Bom kar zdaj povedal, ker ne vem točno, kje imam ta slajd. Vedno in pri oglaševanju, nabiranju uporabnikov, komunikaciji uporabnikov, na Facebooku
je ena najbolj pomembnih stvari call to action oziroma klic k dejanju. Ne najdem pametnega, to se malo hecno sliši. Zakaj naj jaz postanem tvoj fan? Zato, ker si mi ti dal link? Zagotovo ne. Teh linkov je tona. Who cares? Daj mi razlog, ali bom kaj dubil, ali mi bo fajn, ali se bom dobro počutil. En luškan trik je, že prej sem omenil čredni nagon, daj ljudem vedeti, da je 50 tvojih friendov že fan te strani. Ojoh, če pa moja ta mala, pa še jaz, ali pa karkol. Ne? In to so te mali triki, ki funkcionirajo. Torej, vedno, ko in delate oglas in pišete linke, dajte mi še razlog, da kliknejo gor. Na sam link človek ne bo kliknil, ker ni prišel za to, da bo klikal. Začnite se pojavljati na drugih straneh. Obstaja en mali trik, kjer lahko skočeš konkurentu na zid. Ne bo kakšen hud efekt, če nič drugega te bo konkurenčni direktor poklical. Kva se greš? Ne? Ampak ti si uletel direkt v njihovo bazo. En eleganten trik, razložim kasneje. Obstaja na Facebooku ogromno skupin, ki niso, oziroma page-ov, ki niso lastniške, niso, ne vem, jaz sem lastnik strani, rad imam kavo, ima 13.000 fanov kave in debatiramo o kavi. Potem imam stran, hvala Bogu, da je petek. Debatiramo samo v petku. Najbolj množična ta stran je jasno vremenu primerna in letnemu času. Božiček je na Facebooku, dragi moji, ima 25.000 fanov, dobi približno 1.000 fanov v enem dnevu. Ampak Božiček se pogovarja z ljudmi, ga sprašuje, kaj jim bo prinesel. Daje gor moje omiljene videospote, Last Christmas, izbiramo najpomočnico Božičkovo. Dogaja se, neprestano. In to je en tak luškan primer, v bistvu je Božiček lahko sidekick vaše strani. Recimo, decembra ste se vi pojavili na Facebooku, radi bi združili še z neko decembrsko akcijo, ko smo vsi mečkan cepljeni na zapravljanje, naj Božiček, recimo, priporoči ugodne nakupe v vaši trgovini. Na prefinjen način, naj ne zgleda kot komercijala. Čim bo zgledala kot plačana objava, bodo ljudje bežali stran. No, ravno kar sem o tem govoril, naredite si sidekick stran. Lahko uporabite recimo Božička ali katerega od narejenih. Drugače pa naredite si, če o tem bomo kasneje na konkretnem primeru govorili, če ste recimo lastnik Petrola, pa recimo, da hočete pospešati prodajo kurilnega olja, naredite stran, ni limitov na Facebooku. Najbolj mrzim, da me pozimi zebe. Ne vem, ali kaj podobnega. Ne? In ljudje bodo z veseljem prišli na vašo sidekick stran, ki jo boste uporabili za to, da boste reklamirali glavno stran. Ne? Vaš official page.